Delaš domačo nalogo? Še lahko malo tišine, no. Prost. Žak, kaj pa ti dišeš? No, če ne me zdaj motati, moramo narisati enega družinskega člana in mi mili na faca dela probleme. Da ti naši kakšen drug del mojega telesa delo probleme, tamal. Pa kdo ti je sploh dovolil, da me rišeš? Mila, no, če ima pa za domačo nalogo. Pa ne tebe nariše. Ja, Žak, ne mene nariš. O, ne, hvala. Včasih sta me za vse stvari potrebovala, dan sta pa že toliko samostojna. Pšššš! Kaj, če bi mi imeli psa? Oh, ja, imamo kuška. Ni šans. Kaj, zakaj pa ne? Dobro veš, Foter, da ne znaš skrbeti za hišne ljubljenčke, no. Kaj, seveda, da znaš skrbeti? Ja, povej to hrčko Božo tukaj, v škatli začel le en meter pod zemljo. Kaj je? Mila, Žak, Mila se samo heca, dobro veš, da je šel Božo na obisk svojemu bratrancu Milošu. Ja, točen, ja. Ne, pa svi ne bom pozabil psa na futrat, no? Ja, kaj pa, če ga boš pozabil na strehi od avta? Kako želvo dragico, ha? Kaj si? Želva dragica je ostala na morju zaradi tega, ker je ful bolj paše morski zrak. A točno, se mi še kdaj kakšno kartico napiše. Resno, Foter. Želva dragica mu piše kartice. Ja, pa sej želve so kar pametne. Psi so pa veliki in glasni in jih ne moreš kar tako spregledati. Okej, okay, če misliš, da boš znal skrbeti za psa, mejmo psa. Sam da naš pa rekel, da te nisem opozorila. Sej boste vsak dan preverila, če sem ga nahranil, a ne? Sploh pa ne vem, zakaj najo prepričuješ. Itak veš, da niso midva glavna ovira. Suzana. Ja, mami ti nikoli ne bo dovolila imeti psa. Ej, nima mami men kje zagovoriti, kaj lahko pa česa ne, prav? Ampak, ja, verjetno mi ne bo dovolila imeti psa. Razen, kaj pa, Mila, če bi ti rekla, da bi rada imela psa? Jaz. In ti misliš, da bi mami men kupila psa? Ja, najbrž res ne. Kaj? Žak, zdaj ti bi imel psa, ne? Ja, takoj. Kaj pa, če bi ti mamici omenil, da bi rad imel psa? Okej. Okay. Čak, kaj boš rekel? Jaz hočem imeti psa. Jo, tamal, rekel je boš mamica, a imamo lahko kuška, prosim. Okej. Okay. Čak, pokaž pogled. Mamica, imamo lahko kuška, prosim. Oh, kak je luštkan. Pa de fotr, no. Ja, pa lagano, te učke pa ta lička. Zber se. Ajde, vozi ta malo, briš, ajde. Ej, se jaz sem reč dobro oči, a ne? Lačna nisva, zebe naju ne, pa še rad. Če bi lahko imeli za domačo žival, katerokoli žival. Kjero bi imeli? Napište v komentarje.